Se pravi, network vidim kot eno zelo pozitivno inicijativo v slovenskem prostoru, v bistvu na področju izobraževanja internetnih praktikov, ki je do zdaj manjkala. Ne? Neka taka strukturirano izobraževanje, ki pokrije vsa relevantna področja, s katerimi se pravzaprav ljudje pri svojem vsakdanjem delu ali v agenciji ali v podjetju srečujejo. Sicer so, seveda imamo zelo kvalitetne internetne dogodke, internetne konference, ampak nobeno pa dejansko do zdaj ni tako celovito pokrilo v bistvu ena vprašanja, ena področje teme, s katerimi se nekdo, ki se z internetom ukvarja profesionalno vsak dan na svojem delovnem mestu, pravzaprav do zdaj ni bilo. Ne.